Ciao! Novi tutorial o nail art-o in tokrat sem naredila en zimski motiv, ker ena od vas je izrazila željo, da če lahko naredim kakšno poslikavo, ki ima zimski motiv. In prišla mi je ta ideja na misel, tako da gremo kar na tutorial. Tukaj vidite izdelke, ki sem jih uporabljala za tole poslikavo. In zdaj tukaj bom uporabljala tale Lako Dessence, ki je bolj temno modre barve, ampak ima zelo take drobne bleščice noter. In tukaj zdaj odvečam produkt, pobiram dol iz čopiča, zato ker ne želim visoke prekrivnosti, ampak hočem čist rahlo, da je videti ta lak. Tako da tukaj tudi vidite, da bolj ko ne grem na rahlo čez noht, toliko da se lih mečkem barve prime gor. Potem rabe ste make-up gobico pa bel lak in zdaj tale bel lak ga dostavim gor na gobico. In odvečen produkt, vidite tukaj, da ga že otresam dol na papirnato brisačko, zaradi tega, ker pri tem efektu nisem želela, da preveč izstopa bela barva, sem hotela, da bolj deluje, kot da je vse skupaj malo zamegljeno, zato nisem želela preveč laka gor na gobici. Potem vzamem matiran nadlak in mat nadlak nanesem na kazalec pa sredinec in tukaj verjetno že veste, zakaj sem to naredila. Ja, zato ker bom uporabljala akrilno barvo in akrilna barva se najlepše barva ravno na matiran noht. Akrilno barvo sem uporabljala belo pa črno. In tukaj zdaj ne vem, če je videti, ampak jaz sem prvo veje od drevesa narisala s črno barvo, ampak ni bilo toliko videti, tako da sem potem malo bele barve zmešala s črno, da sem dobila malo bolj svetlo sivo, tako da tukaj sem šla samo veje pobarvati, potem v sivo sem šla čez črno, kar sem pač narisala osnovo, da so veje bolj vidne. Potem tukaj z belo akrilno barvo pa narišem še sneg gor na vejah in v bistvu ima bolj tako tapkan gor, ne vlečen črto, ampak tapkan, ko ene majhne pikice delam, da je res prav tisti učinek snega gor naslikan. Nič kaj težkega. In v bistvu ima to je to, no, ker tukaj je že nadlako desen, zdaj vse skupaj zafiksiram. Tako da jaz upam, da vam je tale zimska poslikava všeč, da sem ustregla želji tej moji sledilki, ki je izrazila to željo. Tako da upam, da bo spodaj komentirala, če je zadovoljna s to poslikavo. Tako da to je to, no, če imate predlog še za kakšno poslikavo, bom vesela vaših komentarjev. Drugače pa uživajte, imejte se lepo in se vidimo kmalu v novem videu. Čau, čau!